Ali delate v Malinci res vse izdelke sami? To je eno najbolj pogostih vprašanj in danes bi ti rada odgovorila, kako nastajajo malincini izdelki. Prvi korak je vedno ideja, ki se največkrat utrne na podlagi gotovitve, da na trgu ni izdelka, ki bi zadostil našim zahtevam ali po katerem poprašujete vi stranke. Ko vemo, kaj hočemo, pa gremo v akcijo. Ko smo na primer želeli zdravo čokoladno kašo brez večje vsebnosti sladkorja, je različne recepture pripravljala moja sestra Malinca Ana. Ekipno smo potem kašo seveda testirali in ocenjevali, katera je najbolj slastna. Zadnjo besedo pa so dali seveda malincini otroci, ki so kašico tudi poskusili. Ko je receptura takega izdelka narejena, pa jo je treba zmešati v veliki količini. Zato gremo v nabavo surovin, pri katerih vedno pazimo, da so čim boljše kvalitete in na to poiščemo neko pakirnico z ekološkim certifikatom, ki bo potem po naši recepturi izdelek mešala in embalažirala. Sami namreč lastne pakirnice v podjetju nimamo, ker nismo specializirani na tem področju, prav tako pa ne obračamo tako velike količine, da bi bila to neka smiselna investicija. No in na takšen način, naprimer, nastal naš zelo popularen čokomalinček. Kaj pa, ko izdelka ne moremo formulirati sami, kot so naprimer prehranski dodati ali pa kozmetični izdelki? Takrat se vedno povežemo z pravimi strokovnjaki, ki imajo leta in leta izkušenj. Povemo jim, kaj si želimo, okvirne sestavine izdelka, kakšen želimo, da je sam učinek, oni pa za nas pripravijo različne formulacije. V Malinci na to skrbno preučimo čisto vsako sestavino in kvaliteto le-te, predlagane vzorce potem tudi testiramo tako dolgo, dokler nismo povsem zadovoljni. Ko je formulacija potrjena, naša ekipa oblikuje embalaže, dizajne, proizvodnjo pa, kot sem že omenila prej, outsourcamo. Ves razvoj in potem tudi proizvodnja izdelkov poteka v Sloveniji. Maja letos smo v Slovenijo predstavili proizvodnjo še zadnjega izdelka in sicer čokoladno-lešnikovega namaza, ki smo ga prej proizvajali v Italiji. S tem imamo večji nadzor nad sestavinami, krajšo transportne poti in kar je najpomembnejše, podpiramo slovenska podjetja oziroma slovensko gospodarstvo. Ker pa nam je najbolj pomembno mnenje uporabnic in uporabnikov, smo pripravili svoje izdelke, potem ko se že lansirajo na trg, torej naknadno tudi dodelati, kadar ugotovimo, da se še da kaj popraviti oziroma izboljšati. In izboljšali smo tako naprimer formulacijo Pink Latte Mixa, kjer smo spremenili razmerje sestavin in jim dodali sok malin v prahu ter naravno aromo maline. In pa naprimer mako, ki v prahu ni najboljšega okusa, zato smo predstavili veliko bolj priročne kapsule. Razvoj malincinih izdelkov je torej dolgotrajen proces, v katerega je vključeno veliko število zunanjih sodelavcev in strokovnjakov, ki dopolnjujejo tista znanja in produkcijo, ki v prostorih malince sami ne bi zmogli izvesti. Vsekakor pa se bomo še naprej trudili, da bomo na naši izdelki oziroma malincini izdelki res vrhunski in narejeni tako, da bodo budili zadovoljstvo.